Hvaljen Jezus in Marija, na vekomaj amen. Evo, v zadnji oddaji smo govorili na splošno o resnicah, o veri, in sicer kaj moramo verovati, zakaj moramo verovati, kar je Bog razodel, po kom nam je to razodel, kje je ohranjeno, kar je razodel, kaj je sveto pismo, kaj je ustno izročilo in kdo nas uči, kar je Bog razodel. Danes pa bomo prav na hitro pogledali 6 resnic, ki jih moramo verovati, in apostolsko vero. Se pravi, najprej bomo pogledali, kaj je tistih 6 glavnih resnic, ki jih moramo znati, ki jih moramo verovati, in pa se v njih poglabljati, in kako izpovemo vero, in sicer apostolsko vero. Preden pa začnemo, tako gre zmeri prav in v navadi, da najprej pred naukom zmolimo, tako da dajmo zmoliti molitev pred poukom. Oremus, prijatelji, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pridi, Sveti Duh, napolni srca svojih vernih in vžgi v njih ogen svoje ljubezni. Pošli svojega duha in prenovljeni bomo in prenovil boš obličje zemlje. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Čast bodi Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Evo, 6 resnic. Katerih 6 resnic moramo predvsem znati in verovati? In to nas sprašuje 10. vprašanje. Prva resnica je, da je Bog. Se pravi, da Bog je. Da obstaja Bog, ki je vse ustvaril, ki je iz niča vse svojo besedo postavil in ustvaril. Beremo v Svetem pismu, v začetku je bila beseda in beseda je bila pri Bogu in beseda je bila Bog. In iz nje je vse nastalo. In brez nje ni nastalo nič. Brez Boga ni nič nastalo. Se pravi, najprej moramo vedeti, da je Bog. To je resnica, ki jo izpovedujemo v katoliški cerkvi. Bog je, Bog obstaja. Drugič, da je Bog pravičen sodnik, ki dobro plačuje in hudo kaznuje. Se pravi, da je Bog sodnik, da je Bog tisti, ki pove, kaj je prav in kaj je narobe. Da je Bog tisti, ki določi, kje je ta meja med dobrim in med zlim. Da si mi tega ne moramo vzeti v lastne roke in mi določati, kaj je dobro, kaj je zlo. Da mi spreminjamo definicijo dobrega, definicijo zlega. Mi nimamo te pravice in se te pravice ne moramo vzeti, ker to je pravica, ki izhaja izključno iz Boga in pritiče izključno Bogu. In to je zdaj ena izmed stvari, ki nas v današnji družbi, v današnjem svetu, vas bojo hoteli vsi prepričati, da določena dejanja niso tako slaba. Včasih so mislili, da so to slaba dejanja in so bila greh, zdaj pa, ker se cela družba strinja, ker se vsi ljudje strinjajo, da to ni več slabo dejanje, se pa zaradi tega to spremenilo in je to nekaj sprejemljivega. To seveda gre direktno v nasprotju, je direktno v nasprotju s tem, kar nas Bog uči in s tem, kar nas uči Sveta katoliška cerkev, ki nas uči, da je Bog in da je Bog pravičen sodnik, se pravi, da je sodnik, ki dobro plačuje in hudo kaznuje. Je tisti, ki določa, kaj je dobro in kaj je hudo in nas bo za dobro nagradil in za hudo kaznoval, ker to sodi k usmiljenju in pravičnosti.
Tretja stvar, da so tri božje osebe. Katere tri? Oče, sin in sveti duh. Ne, če pogledamo sam znak Scutum Fidei, ščita vere, če pogledamo znak svete trojice, imamo Boga očeta, Boga sina, Boga svetega duha. Bog oče ni Bog sin ni Bog sveti duh ni Bog oče, ampak hkrati so vsi en Bog. Se pravi, da je Bog pravičen sodnik, ki dobro plačuje in hudo kaznuje, da so tri božje osebe, Bog oče, Bog sin in Bog sveti duh, da se je Bog sin učlovečil, se pravi, da je postal človek, da bi nas svojo smrtjo na križu odrešil in večno zveličal. Resnica, ki jo izpovedujemo, je ta, da se je Bog sin učlovečil, da je prišel na svet kot človek, pravi Bog in pravi človek, da bi nas svojo smrtjo na križu odrešil in večno zveličal. Jezus Kristus je bil rojen zato, da bo za nas umrl. Petič, da je človeška duša neumrljiva. Se pravi, da naša duša nikoli ne bo umrla. Mi živimo tukaj in zdaj, ampak po smrti in vstajenju za večno ali v nebesih ali v peklu. In pot do nebes je trnava in če je le Bog usmiljen, vodi skozi vica, kjer se moramo očistiti naših grehov. Se pravi, da je Bog pravičen sodnik, dobro plačuje in hudo kaznuje, da so tri božje osebe, Bog oče, sin in sveti duh, da se je Bog sin učlovečil, da bi nas svojo smrtjo na križu odrešil in večno zveličal, da je človeška duša kakšna neumrljiva, da za zmeraj obstaja, da ne bo umrla in da je milost božja za zveličanje potrebna. Šesto. Se pravi, da se zveličamo, da lahko gremo v nebesa, rabimo božjo milost. Milost božja je za zveličanje potrebna. Tako, to je šest resnic, ki jih moramo vsi vedeti in jih moramo vsi verovati. Zdaj pa dejmo še dva vprašanja in sicer 11. vprašanje, kje je kratko sestavljeno, kar mora katoliški kristjan verovati? Se pravi, kje na kratko lahko povzamemo to, kar moramo verovati? En odgovor se glasi, kar moramo verovati je kratko sestavljeno v apostolski veri. In kako se glasi apostolska vera? In to je seveda molitev, kjer izpovedujemo vero in jo mora vsak znati. Tako da dejmo skupaj, apostolska vera se glasi, verujem v Boga Očeta Vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, in v Jezusa Kristusa, Sina njegovega edinega, Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil, umrl in bil v grob položen, šel pred pekel, tretji dan od mrtvih vstal, šel v nebesa, sedi na desnici Boga Očeta Vsemogočnega. Od ondod bo prišel soditi žive in mrtve. Verujem v Svetega Duha, Sveto katoliško cerkev, občesto svetnikov, odpuščenje grehov, vstajenje mesa in večno življenje. Amen. Apostolska vera se imenuje apostolska zato, ker po vsebini njena vsebina izvira od apostolov, se pravi od Jezusovih najbližjih učencev. Ima 12 delov, ki jih imenujemo člene. In zdaj v naslednjih oddajah, ki bojo rahlo daljše, bomo šli člen za členom in bomo bomo se poglobili v apostolsko vero, zato da bomo boljše razumeli vero, ki jo moramo verovati, in da bomo razumeli to, kar izpovedujemo in to, kar moramo verovati. Tako da naslednjič bomo šli na prvi člen apostolske vere in sicer verujem Boga Očeta Vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje. Za danes pa dejmo zaključiti in dejmo zmolit molitev po krščanskem nauku. Moremo sprijatelji, imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zahvalimo te, o Bog, za vse svete nauke našega zveličanja. Prosimo te,
Daj nam po njih živeti in umreti, po smrti se po nebesih vekomaj s teboj veseliti. Po Kristusu, Gospodu našem. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrav Marija, milosti polno, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Čas bodi očetu in sinu in svetemu duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in selej in vekomaj. Amen. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Bog daj.